Pozdravljene, drage gledalke in dragi gledalci, spet ponovno skupaj s Tanjo Skaza in eden izmed naših zaposlenih iz podjetja Skaza, Klemnom Slemenškom. Živo, Klemen. Zdravo. Kak si? V redu. A bo v redu tale najin pogovor? Ja, se ga veselimo. Tako, saj jaz vem, da bo dobro. Zakaj smo se sploh odločili posneti neke pogovorne oddaje, iskrene oddaje, zato da pomagamo ljudem. Dobivam dosti pisem ali pa sporočil po elektronski pošti ali v Messenger, da ljudje niso srečni na delovnih mestih. Da dejansko hodijo v službo samo zato, da hodijo v službo, da je to nekaj, kar je nuja, ne pa zato, da bi oni uživali v tej službi. A veš, in Klemen, jaz ko slišim kaj takega, jaz se vedno potem vprašam, kako je pri nas, ker vas pa poznam in čutim, da pa pri nas pa ni tako, da je vse nuja. In potem sem rekla, da mogoče pa prav, da mi delimo kako zgodbo, pa da tudi povemo, da ni vse krasno in sladko, da tudi obstajajo vzponi in padci, ampak da to slišijo iskreno iz vaših ust, ne več iz mojih ust. Ampak najprej se bom dotaknila, da preberem, kaj so sodelavci napisali o njemu. Klemen, s katerim se lahko zaposleni povsem odkrito pogovarjamo, prav tako od njega dobimo iskreno povratno informacijo. Jaz se opravičujem, govorimo o vodji, to meni je vodja, o vodji. Čutimo, da spoštuje naše mnenje in naše delo, ima jasne cilje, ekipi zna pokazati, da vanjo verjame in da lahko skupaj premikamo gore. Imeti Klemna za vodjo pomeni imeti ob sebi osebo, od katere lahko pričakuješ konkreten odnos, po drugi strani pa zdravo mero hudomušnosti. No, to se strinja. To se tudi jaz strinjam. Ampak, Klemen, veš, zakaj sem te pa jaz brala in sem se odločila, da je prav, da si med prvimi, ki to govoriš. Prišel si v naše podjetje kot nabavnik, si rastel, zamenjal nekaj vodij, danes vodiš pa eno izmed najbolj pomembnih oddelkov. Res, da so vsi oddelki v podjetju pomembni, ampak danes vodi strateško prodajo in nabavo. Dejansko ta oddelek, ki premika in raste podjetje, zaradi tega oddelka podjetje še bolj raste. To in ta druga zadeva, odkar te poznam, si iskren, zelo si iskren, pa od prvega dneva, odkar si stopil v naše podjetje, si ciljno usmerjen. In to si mi tudi dal zavedeti. Če se spomniš na pogovoru, že na stopnicah, prvo naj vam povem, da mi je rekel, ker sem mislila, da je malo starejši, da je rekel, ne, a veste, Tanja, jaz sem 10 let mlajši od vas, ne pa v redu, ampak kakorkoli, tako da mi je bilo všeč ta tvoja iskrenost, pa ta tvoja ciljna usmerjenost. Najprej res hvala, da si pristal na to. Ni problema. Res. In dej povej najprej, zakaj si prišel v podjetje Skaza? Prišel sem po naključju. Poiskal me je takrat headhunter. Točno! Bilo je res zanimivo, ker me je kar precej časa imamo, pa potem sem rekel, da bom pa šel na intervju z njim, nekje v Celju, Sport Pubu smo se dobila. Po je pa ni mi izdal podjetja, pa rekel Plastika Skaza, sem prvo rekel, pol sem pa rekel, pa neč bom probat, ne more biti tako slabo, kakor sem jaz slišal. Zakaj si rekel da ima ta Ker ta je bil čist preprosto iz tega, kar sem na spletu prebral, kar sem slišal, ampak to ni bilo vsega skupaj, jaz ne dam kaj dosti na to. Dobro, sem dal se Dal sem nisem se pa zaradi tega obrnil stran, ampak sem rekel, grem, da probam, da vidim, se nimam kaj drugega izgubiti. No, vse zadnje sem bil še precej mlajši. Pa sem rekel, grem in mi ni žal, nikoli mi ni bilo žal in je prav, da sem se tako odločil. To pomeni tudi, ko si že prvič stopil skozi vrata, si vedel, da je to podjetje, v katero si želiš delati ali Ne. Ko sem pa dobil naloge in sem jih tudi prezentiral in takrat sem pa vedel, da so cilji tisto, kar me bo vodilo, jasno postavljeni cilji so mi bili takrat in to je bilo meni zadosti. Meni ni potrebno dajati ne vem kakih hudih usmeritev, seveda, v smislu, kako greš po kateri poti, ampak da bi pa spraševal na vsakem koraku kaj in kako, to pa ne. In mi je bilo zadosti, pustili so mi krila in takrat sem vedel, da je to podjetje pa res pravo za mene, pač v fazi cele poskusne dobe. Ampak to pomeni tudi, da ti imaš rad svobodo. To je zdaj razlika, ti si rekel, pustili so mi krila, to pomeni, da ti si dobil cilje. Jaz sem dobil cilje,
ni bila pomembna pot do ciljev, pomemben je bil cilj, usvojen cilj. In to je bilo meni zelo pomembno, da me nekdo ne na vsakem koraku ne usmerja ali me drži za roko, da je pa to, da je pa ono, ker takrat to ni zame. Okay. Ampak mi je bilo naredi ta cilj, naredi te prihranke, ta projekt speli, takrat kot strateški nabavnik, se rekel, ja, to je zadosti za mene. Jaz vam lahko sproti poročam, kar se zdi, ampak pot bo pa moja. In v tistem primeru ste me podprli, glede tega, ker takrat smo tudi postavili strateško nabavo, do takrat je ni bilo. Nismo sploh imeli. Tako ni podjetje imelo. In jaz mislim, da smo takrat dobro ledino zaorali, da lahko danes tudi se pohvalimo s kakimi prihranki in tak naprej, še toliko večjimi, pa da oddelek danes sam deluje. In to je bil tam zametek strateškega na strateške nabave. To, kar si ti nekako videl, da je to potrebno imeti. Tako. Ful lepo si povedal, to meni cilj ti je bil pomemben, cilje si dobil, kaj pa vrednote? A so ti bile pomembne, ko si prišel v podjetje? Ja, mislim, ti odnosi, ki so bili v podjetju, so mi tudi ustrezali. Prišel sem z podjetja, kjer te vrednote prej niso bile toliko pomembne, v podjetje, kjer so pa bile vrednote, ti odnosi, spoštljivost in tak naprej so pomembni, ne vem, pozdravljanje, odnosi, spoštovanje in tak naprej. In to mi je bilo v samem štartu že čist velika sprememba in prava sprememba v to smer, da nadgrajujemo v smeri, ne vem, evropskih svetovnih podjetij, pač te, ki so največje. A veš, da to se pa spomnim, ti si skozi od samega začetka rekel, da strmimo, veš, to je ciljna usmerjenost, da hočemo biti kot najboljši. Pa dajmo se malo dotakniti, ko si prišel kot nabavnik. Da. Danes vodiš ekipo koliko ljudi? Danes jih je, v nabavi so 3, pa v prodaji jih je 7. Ja, ok, greva se dotakniti tega. En nabavnik, Klemen je zelo mlad, ne vem, a boš povedal, koliko si star? Ja, 36. 36 let, vodi pa ekipo strateške prodaje in tudi strateške nabave. Od prvega leta, kar si prišel k nam, si že delal prihranke, Ja. Kako se ti je to zgodilo? Iz nabavnika iti naprej, vodil si nekaj zamenjal? Ja, sej, pač po naravi sem tudi, bom rekel, kritik, ampak to ne pomeni kritizer, pomeni kritik, kjer se da kakršnakoli stvar izboljšati, jo poskušamo izboljšati. In to sem tudi imel, bom rekel, v preteklosti kar neke pomisleke glede, kako bi se mogla prodaja, pa sem tja organizirati. Na kar je takrat Igor pa sedanja Cevta sta nekako so začutili, olega, si imel pa toliko zapovedati, da bi pa to prevzel. A ja, res, točno! Na tak način je to do tega prišlo, kot vodja strateške nabave. Pa sem pa rekel, ne vem, ko prijem do križišča, se šele odločam, ali levo ali desno, in takrat sem se odločil tudi za pravo stvar, to je približno dobro leto nazaj, lanskega julija, sem to prevzel. Pa mi tudi en dan ni bilo do zdaj žal, kljub tej krizi pa vsemu skupaj, ampak to je neka rast tudi človeka pa okolice nasplošno, ki ti daje power, da rasteš, kar se bo tudi v kar kratkem poznalo na rezultatih. Ok, ampak prvo si začel kot nabavnik, potem si prevzel vodjo nabave. Si bil vodja nabave, si imel nekaj žensk, dejansko... Še vedno prevladuje ženske. Ja, to, jaz tako pravim, ampak naj sam pove, da je zadovoljna, ti v redu, če Ja, ima eno zelo lepo lastnost, boljšo od moških, da so vztrajni. To ženske, to smo mi. Ja, dajva se mogoče malo tega dotakniti. To meni, potem si vodil nabavo in vmes si tudi zamenil nekaj vodij. Glede na to, kar sem povedala, da si iskren, si ciljno usmerjen, nikoli nisi tudi skrival nekih svojih, nisi senkimo, bom tako rekla, da sem napačno izrazila. Kako si ti doživljal to? Ti se je kdaj zgodilo tako, da si rekel, to pa ne bom več? Pa se to človek sam sebi kdaj reče. No sej to me zanima, ampak takih je, veš, takih je toliko. Kaj je bilo potem, da pa si rekel, ne, jaz bom pa vztrajal? Ja, mislim, meni je v prvi fazi hodim v službo zaradi dela samega. Ok, zdaj se lahko tule pregovarjamo, ja, plačilo je tisto, ki drugače bi bili vsi doma. Ampak kljub vsemu bi jaz dal delo na prvo mesto, zaradi tega, ker če tega ne opravljaš res srcem pa z dušo, pa da te to veseli, pa te draja vsak dan, mislim, da ne boš nikoli, ne boš mogel biti neuspešen, ne sem, zaradi tega ga vse drugo pogledal, zakaj določene stvari niso narejete ali pa ti niso uspele. In če te delo ne veseli,
potem je težava. Ni veza, je tako velika plača. Jaz tudi, bom rekel, v preteklih službah bi me vabili nazaj, pa mi ni tam bilo všeč, pa sem bil prepričan, da bi za kakršenkoli denar mi ga ponudili, pa ne bi šel nazaj. Zaradi tega, ker me je drajvalo delo. Ja, mora biti zaslužek, mora biti ekipa, mora biti vse ostalo, ampak če te v prvi fazi delo ne veseli, Ne moreš narediti premika in takrat išči nove rešitve. Malo plačilo na stran, plača na stran in tako naprej. No, to je tudi v redu. To pomeni, da si morajo najti, da dejansko si morajo najti tisto, kar jih drive. Zagotovo. Jaz se spomnim, ko si prišel k meni v pisarno, pa si rekel, da se vsak dan zbudiš z veseljem in prideš delat. Mislim, kaj je to? Kaj je tisto? Zakaj se ti to zgodilo? To sta dve stvari. Ena je, da se zjutraj dobro zbudiš, pa ena, da zvečer dobro zaspiš. Če se z nekimi hudimi skrbmi ali pa z nečim takim, to lahko takrat, ko veš, da si ali preveč skrben, to pač vsak mora pri sebi to narediti. A znaš odrezati? Da. A znaš odrezati, ko priješ to, da rečeš Ne, okej? službe ne znam odrezati, to moram priznati, to bi žena lahko tudi drugače povedala. Službe nam čisto popolnoma odrezati, vsake toliko časa se mi pojavljajo neki blinki, ne mori me pa služba. Da bi rekel, ne, imamo reklamacijo, ono tretjo, to me pa ne mori. Me, bom rekel, vznemiri, ampak to kot hitro pride, hitro mine. Aha, okej, znaš to balansirati, Da. kar se tudi potem pozna na ljudeh. Zdaj pa deva se dotakniti mogoče, imel si neki vodji, Ja, neki vodji si imel, ne vem koliko si imel, ti si imel 2, 3? 3. 3 vodje, ja. Kaj si videl, kaj je bilo tisto, kar si videl dobrega pri vodjih in kaj si rekel, da ti pa to ne bi bil in da ne bi imel kot vodja? To pomeni, dejansko sta videla z Boštjanom podobno zgodbo imela, ampak kak si ti gledal? A kaj si vzel dobrega? Idemo najprej z dobrimi stvarmi. Ja, pač dobre stvari od vodij sem si vedno, koliko je predanost delu, koliko je predanost sami, bom rekel, podjetju, oddelkom, pa konec koncev ljudem. Pa ta poslušanje težav ali pa izzivov ali pa česarkoli. Na drugi strani neko usmerjanje in tako naprej. Če si je vodja želel, oziroma vodja skupaj z ekipo videl cilj, smo sledili. Če pa tega ni bilo, je bilo pa vse skupaj eno, bom rekel, megla, dobesedno in je vsak malo po svoje brodu, ne bom rekel, da ni delal, ni bilo pa to vse skupaj nič. In če je vodja pokazal pot, po kateri moramo iti, smo šli. To je pač tudi podjetje znano potem, da smo pripadni ali vodjem ali čemorkoli drugemu, ampak če pa ta vodja nima kompasa in poti, po kateri bi mogli iti, je pa težava celega tima. To se strinjam. Nimate cilja in bega. Tako, in je pol beganje. To meni, to bi prvo, kar bi videl pri vodji, da je vodja, je potrebno imeti jasen cilj. Jasen cilj, pa vodja mora biti zgled. Vodja ne more biti, bom rekel, najslabši delavec znotraj oddelka. Mora biti eden najboljših, pa hkrati mora vodja že na dolgi rok gledati, kdo bo njegov namestnik. Krasno. Zdaj imam pa tako vprašanje, ko vprašam vodje, koliko vlagajo v izobraževanje in pol ponavadi vedno reče, ja, jaz vlagam v moj tim. Kako pa ti gledaš na to? Jaz osebno se izobražujem tako, da poslušam ali pa berem knjige o vodenju. Glih zanj sem naredil eno mini inventuro, sem jih kar nekaj 10 prebral na to temo, pa od vsake potegneš, kar pač je na tvoja situacija najboljš pride. To je ena zadeva, drugo pa je, da smo bili na izobraževanju za vodenje in tako naprej. To meni, se čutiš, da je to potrebno? Ja, predvsem pa poslušati ljudi, ko ti dajo feedback tvoj, a so dobro zvodeni, ali malo tudi druge oddelke pogledati, kako so drugi oddelki in tako naprej. In biti med prvimi in najboljše zvodenimi, se pravi, da če ti najboljši pa ljudje povejo nazaj, koliko so dobro vodeni. Ampak to ni samo božanje, ampak tudi, ko pride do kiksov, da so tisti prav zvodeni. Tam se šele pokaže pravi način. Dajva zdaj pogledati, naprimer, če se vrnemo nazaj. Kaj je bilo pa tisto, kar si pa rekel, to meni, jaz sem zdaj razumela, da absolutno mora biti najprej vodja vzgled. In jaz vidim, to meni kadarkoli gre na dopust, vzame nekaj 5 knjig, za ne vem, koliko jih prebere 1, 2, to ne vem. Ampak je fora v tem, da ti je pomembno, da se zavedaš, da je to drugo delo. Da je to drugo delo, kot si ga delal prej in da je delo vodje zelo povezano z odnosi. Ja. Zdaj, eno mojih večjih pravil je, jaz vsakemu pomagam. Nisem tu zato, da bi pač posameznikov, da bi svoje...
hočem jih usmerjati v kupce, jaz moram biti usmerjen v njih. Point je v tem, ki ga jaz vidim, da sem jaz to kot support njim, da doseže rezultat. Ne nekdo, ki mu poroča, nekdo, ki mu strežejo, nekdo, ki mu, ne vem, kakorkoli. Ampak krasno. Na tak način. Moja naloga tu je, da naredimo rezultat kot ekipa, ne kot jaz kot posameznik. Ste slišali to? To smo imeli vodje vedno izziv, da smo odčutili, da je treba poročati. Da je treba poročati, prinesi te rezultate, prinesi on. Čeprav po drugi strani pa mora vodja, kaj bi rekel pa glede procesov? Naj se sem tega področja še dotaknem. Jaz se spomnim, ko si ti prišel v prodajo in rekel, se tu je vse fajn, sem proces je moral biti. Kaj gledaš za to? Ja, no to je prva stvar, ko sem se lotil, ko sem prišel v prodajo, je poštimati tiste stvari, back to the basics, pa smo se poštimali pač procese, ali je to Salesforce, ali je to čisto oddajanje ponudb in na kak način šliš z ekipo skozi. Procesov nisem pisal tu sam. Proces je pisala ekipa in si je napisala take, da so unificirani, pa da so za vse enaki in smo jih čim bolj poenostavili, ampak procesov se moramo držati, če ne anarhija. Anarhija pa ne prenese rezultatov. To meni, dejansko jim da svobodo, upoštevate procese in na koncu vseeno želiš, da je rezultat, da je cilj dosežen. Zdaj pa še sem to bi želela. A si imel kako slabo izkušnjo, pa bi si razmišljal o odhodu? Ne. Moram reči, da še nisem. Ne, nisem ti zgodilo. Kaj pa, naprimer, če je prišel tudi kdaj tako hudega? Ko se bom odločil za odhod, se bom odločil. Do takrat sem pa tu. Vmes je, mislim, da res najslabša. Ja, pa z eno nogo od zunaj, pa z eno nogo noter, to ni nič. Ali si 100% tu, ali si 100% zunaj. Pač vmesnega tu neke sive cone, jaz je ne prakticiram. A je to tudi nasvet za vodje? Kaj bi vodjem predlagal? Kakšen bi bil tvoj, kaj bi ti rekel vodjem, ker zdaj si zrastel v vodjo, kaj, da bi bili srečni, pa da bi oni tudi rekli delodajalcu, tako ti meni, ker si prišel mi povedati, da vsak dan se rad zbudiš in priješ v službo. Moram reči, da vsak po moje tudi ni rojen za vodjo. In da če to vodenje ljudi nekomu ne paše, tudi to ni nič narobe. Ni treba, da si vodja, si najboljši. Budite dobri strokovnjaki. Tako, lahko si to si je treba prvo odgovoriti. Lahko, da si vodja v napačnem timu, generalno gledano, po napačnem podjetju, si boš kaj drugi boljši, ampak princip, ko ga jaz vidim, je v tem, da če delaš to res s srcem, boš našel tisto pot, ko ti ne bo težko, ne zjutraj vstati, pa ne zvečer zaspati. Tako, jaz mislim, da je ful lep odgovor bil zaključek na vse to. Hvala, hvala Klemen, da si delil svojo zgodbo. Mogoče bomo drugič probala malo bolj povrtati, ampak kakor vidite, je bolj tako odločena. Da, in odloči se in te poti sledi, ali pa ne, pa se odloči za drugo pot. Hvala za to. Dragi moji, vsak je lahko srečen na delovnem mestu, samo pač je treba biti iskren, odprt, ciljno usmerjen, od samega začetka je ciljno usmerjen, pa zaveda se, da je vzgled svojim sodelavcem. To pomeni, da če sem te pravilno razumela, sodelavci so okoli tebe. Ti si sodelavci, ti znaš poslušati. To je to. Ja, to morajo oni povedati. Jaz sem prej rekla, mi po checkpointu to vidimo, ne samo da govorijo, ampak tudi zmerimo. Hvala vam, da ste bili z nami in se vidimo naslednjič.